hladno stiskanje olja iz različnih semen. Orehi, bučna semena, lanena semena, konopljina semena, grozdne peške, trenutno delam orehovo olje iz orehovih jedrc. Vidi se, kako lepo olje kaplja. Strojček je sicer namenjen za ročno delo, vendar je prirejen s pomočjo reduktorja in elektromotorja, tako da je delo lažje in nekoliko hitrejše. Strojček je namenjen za domačo uporabo. In ni primeren za množično proizvodnjo.